Pozdravljeni na petem predavanju našega letnika IDEŠ z naslovom Vojna. Tokrat gostujemo Nevo Četo-Vranac, drugače zgodovinarko, pa tudi novinarko z Radia Študent. Tako da ona se je ukvarjala s temo vojne v Sudanu, tako da tudi bo o temo danes govorila. Tako da ti kar predajam besedo. Ok, hvala. Ja, hvala, da ste prišli. Zdaj za začetek večina stvari, ki jih boste danes slišali, so v bistvu izhajajo predvsem iz medijev, kot sta sudanski radio Dabanga in pa tudi iz Al Jazeere in pa tudi iz pogovorov z novinarji, ki sem jih imela, ko sem pripravljala te dve oddaji, ki sem jih naredila o Sudanu na RŠ-u. Zdaj, to predavanje ne bo toliko teoretsko, kot so bila ena druga predavanja tukaj, se mi zdi, ampak bo zelo faktično, čisto zaradi tega, ker nekako tudi vojna v Sudanu trenutna je, premalo se poroča o njej in se mi zdi, da jaz nekako že, kako bi rekla, neko splošno znanje o njej je precej nizko, ker veliko mainstream medijev ne poroča o tem. Tako da bom v bistvu zelo faktično šla najprej čez v bistvu zgodovinsko ozadje, ki je v bistvu pripeljalo do trenutne vojne. Potem bom šla na hitro čez v bistvu čista vojaški del, kako se je zaenkrat progresirala vojna. Potem se bom pa v bistvu še malo bolj natančno osredotočila na številne vojne zločine, ki se dogajajo v Sudanu trenutno, ker v bistvu je tudi znašanje nad civilnim prebivalstvom je osrednja karakteristika vojne v Sudanu. Tako da bom jaz kar začela z tem, se je v redu. Bom začela kar z zgodovinskim ozadjem. Zdaj, kot vemo, je v bistvu Sudan bil britanska kolonija, ki se je osvobodila leta 1956. Od takrat je bilo v Sudanu 20 poskusov državnega udara, to je največ od vseh afriških držav. V Sudanu sta bili tudi že pred to trenutno dve državljanski vojni. Prva se začela že pred osamosvojitvijo, torej leta 1955 in se je končala leta 1972. Druga je pa v bistvu od leta 1983 in do leta 2005 trajala. Zdaj, malce pomembnejše za v bistvu kontekst razumevanja trenutne državljanske vojne je vojna v Darfurju, ki je v bistvu se dogajala med letoma 2003 in 2020. Zdaj, za samo to vojno obstaja več razlag. Ena glavnih povodov za vojno so bili v bistvu zemljiški spori med polnomadskimi živinorejci in pa v bistvu bolj tradicionalnimi poljedelci. Drug vzrok je bil dostop do vode, potem pa v bistvu še neka etnična trenja in pa v bistvu konflikt med nacionalno vlado in pa sudansko osvobodilno vojsko in pa gibanjem za pravičnost in enakost. Zdaj, leta 2003, kot sem že rekla, je to preraslo v obsežen upor proti vladi, proti kateremu je predsednik Omar al-Bashir, v bistvu, da bi zadušil ustaje, ki so se takrat dogajale, se zanašal predvsem na Džandžavide. Džandžavidi so kot zbirka arabskih milic, ki so v bistvu izvirajo iz različnih plemen, ki so v bistvu se ukvarjala s trgovanjem kamel. In v bistvu prav Džandžavidi so bile v bistvu osrednja vojaška skupina, na katere se je takratni predsednik zanašal, da je v bistvu zatiral te upore prebivalstva. Zdaj, pomembna stvar se zgodi leta 2013, ker takrat al-Bashir v bistvu Džandžavide preoblikuje v sile za hitro posredovanje ali RSF, ki kot ste videli, so v bistvu tudi ena izmed dveh bojujočih se strani danes v Sudanu. Zdaj, to se je zgodilo leta 2013 in ravno takrat, ko so se v bistvu te manj organizirane oziroma Džandžavidi pač niso bili prej nek spekter, niso bili neka skupina, ki bi prav spadala posebej v vladno garnituro, ampak so bili v bistvu neka samostojne entitete in v bistvu
uradno formacijo RSF-a se je to spremenilo, takrat je pa v bistvu na oblast RSF prišel tudi Mohamed Hamdan Dagalo, ki je bolje znan kot Hemedi, ki je še danes voditelj RSF. Zdaj še več pooblastil je RSF dobila leta 2017. Z novim zakonom jim je bil podeljen status neodvisne varnostne sile. In na tej točki je Hamedijo al-Bashirja, torej predsednika, ki ga je v bistvu tudi imenoval na v bistvu vodstveno pozicijo RSF-a. Od njega je dobil Hemeti več rudnikov zlata v Darfurju in v bistvu si je na tej točki v bistvu pridobil neko ogromno osebno bogatstvo. Tako da to je en pomemben faktor, ki bo na koncu, mislim, bo tudi razložen. Zdaj, kaj je v bistvu v tem času, ko je v bistvu Darfurska vojna tudi še trajala, kaj je RSF v tem času delala? Bolj ali manj se je predsednik in v bistvu vladna struktura se je nanje zanašala, da so izvajali tako imenovani cup-proofing, torej da so utrjevali na terenu oblast al-Bashirja, kar v bistvu pomeni, da se na terenu zatira civiliste, ki v bistvu ne podpirajo trenutne oblasti. Zdaj moramo iti malo naprej, na december 2018, takrat se je v bistvu začela tako imenovana sudanska revolucija. Ta sudanska revolucija, kot vidimo, je bila seveda neuspešna, ampak v bistvu, kar je pomembno vse, je to, da so se takrat začeli obsežni protesti proti al-Bashirjevi vladavini, s čimer se je začela v bistvu državljanska nepokorščina in v tem času so bile RSF še posebej strani države uporabljane za to, da se je v bistvu te protestnike zatiralo. Zdaj, samo v letu 2018, na primer, je v bistvu je RSF na različnih protestih ubilo čez 240 ljudi. Zdaj, malo naprej, če gremo. April 2019 se zgodi prvi državni udar v bistvu tej, kako bi rekla, malo novejši sudanski zgodovini. In takrat se zgodi to, da je vojska ob podpori RSF odstavila al-Bashirja z državnim udarom. Tako da tukaj se zgodi kot nek zelo velik switch. Torej, prej smo imeli v bistvu to navezo, imeli smo navezo al-Bashirja in pa Hemedija. Al-Bashir, če spomnim, je Hemedija postavil na pač vodilno funkcijo RSF, poleg tega mu je dal veliko rudnikov zlata. Zdaj se to spremeni in v bistvu on je odstavljen in namesto tega se RSF tesneje poveže z preprosto sudansko vojsko. Predsednik je s tem odstavljen in ustanovljen je prehodni vojaški svet in začne se vladavina hunte. Protesti se kljub temu nadaljujejo, zato ker so bili ta tako imenovana sudanska revolucija je bila v bistvu zelo, imela je neke težnje po idealu demokracije, kar seveda hunta za njih to preprosto ni bila to. In v bistvu je v tem momentu, začetek junija, sudanska vojska skupaj z RSF izvedla kartumski pokol, v katerem je ubila 130 ljudi in jih čez 600 poškodovala. Tako da tukaj imamo v bistvu en tak ključen moment, kjer vidimo, da sta sudanska vojska in RSF se bile pripravljene povezovati in v bistvu zatirati civiliste do popolnosti za v bistvu skupno oblast. Zdaj, kaj se je zgodilo naprej, je, da je v bistvu par mesecev kasneje, avgusta 2019, torej se je vojska kot odziv na nek mednarodni pritisk v bistvu je dodelila oblast začasni skupni vladi, ki je bila kao civilno-vojaška. In to je bila v resnici tako kot pravimo, če govorimo o civilno-vojaški vladi, to je kot neka semi-kvazi hunta, I guess. In načrt je bil, da se bodo volitve izpeljale, demokratične volitve izpeljale leta 2023, torej čez 39 mesecev. Zato se seveda ni zgodilo. Čez slabi 2 leti, torej oktobra 2021, je sledil drugi državni udar v tem obdobju, ko je vojska v bistvu prevzela oblast
v tem državnem udaru še enkrat. Ta državni udar je vodil vodja sudanskih oboroženih sil, torej sudanske vojske, Al-Burhan, ki je po poročanju Reutersa, po poročanju Reutersa je pa njim v bistvu tudi pomagal RSF v tem drugem puču, ampak na tej točki niso igrali tako velike vloge, kot so recimo v prvem državnem udaru in v bistvu v kartumskem pokolu. No, zdaj, kaj to indicira, da nekako Al-Burhan in pa v bistvu Hemedi sta imela določena nesoglasja in točno ta nesoglasja so v bistvu na koncu tudi to, kar je začelo to državljansko vojno, ki zdaj traja. Zdaj v bistvu prve politične napetosti, ki so se med njima pojavile, so bile, ko je Al-Burhan na položaje vrnil uradnike politične garniture Al-Bashirja, torej tega predsednika, ki ga je v bistvu prej Hemedi pomagal odstaviti. In zdaj v bistvu, zakaj Hemediju to ni bilo všeč? To je preprosto predstavljalo v bistvu nevarnost za položaj RSF, saj so bile pač te prej omenjene elite, so bile do neke mere sovražne do Hemedija zaradi njegovega etničnega porekla kot darfurskega Arabca. Zdaj v bistvu potem gremo malo naprej še in napetosti med RSF in sudansko vojsko se stopnjujejo dodatno februarja 2023, ko so RSF začele novačiti nove pripadnike v Sudanu še. In skozi februar in začetek marca so se RSF kopičile v sudanski prestolnici Kartum. Torej vedno več se jih je tam nahajalo. Ja, Kartum, no. Glavni spor med tema dvema frakcijama je bila pa v bistvu potencialna integracija RSF v sudansko vojsko. Zdaj, RSF je vztrajal, da bi se to zgodilo tekom obdobja 10 let, torej RSF ni bil naklonjen temu, da bi oni postali prav del sudanske vojske, ker bi v bistvu s tem izgubili neke privilegije, ki so jih uživali do sedaj, medtem ko je sudanska vojska v bistvu zahtevala, da se ta integracija zgodi v 2 letih. In v bistvu druga stvar, ki je bila pa še precej ključna, je bil pa tudi status častnikov RSF v tej prihodnji hierarhiji. Torej, v bistvu, kot sem prej že malo rekla, se je v bistvu sudanska vojska jih je želela čisto izenačiti z sudanskimi vojaki, kar pa v bistvu RSF kot neki poprej elitni milici z obsežnim kapitalom ni bilo pogodu. No, in zdaj 11. aprila leta 2023 so se sile RSF v bistvu že razporedile okoli Kartuma in vladne sile so jim takrat dokazale, naj Kartum zapustijo, a se to ni zgodilo. To je privedlo že do manjših spopadov in v bistvu 15. aprila leta 2023 se začne s tem vojna, o kateri danes govorimo. To je pa včeraj 2 leti. Tako da, super tempirano predavanje, ker, No, zdaj, ko smo šli nekako čez ta zgodovinski oris, bi jaz šla kar v bistvu na sam potek te vojne, ki bom probala pokazati. Mogoče bo malo tako, kako naj rečem, zelo faktično, ampak se mi zdi, da je pomembno, da gremo čez te točke in v bistvu da počasi sprehodimo čez kateri deli pač ozemlja, na kakšen način so bili osvojeni, zaradi tega, ker ko bomo kontekstualizirali to z tem, kdo je to financiral in podobno, je pač smiselno, da to predelamo tudi. Tako da kot sem rekla, 15. aprila 2023 se začne vojna. RSF napadejo baze sudanske vojske. Predvsem so se skoncentrirali na Kartum. Jaz počem šla ven, da bom kazala lahko. Kartum je prestolnica Sudana, tako da, okej.
skoncentrirali so se na Khartoum, na letališče v Khartoumu in v bistvu zavzeli so tudi radiotelevizijo Sudan in tako naprej. Še isti dan je sudanska uprava za civilno letalstvo zaprla zračni prostor države, telekomunikacijski ponudnik pa je zaprl tudi vse internetne storitve in v bistvu do 23. aprila je prišlo do skoraj popolnega izpada interneta. Hemedi se je najprej želel skoncentrirati na to, da se ujame Al-Burhana, torej pač voditelja sudanske vojske, kar mu kar nekaj časa ni uspelo. Je pa v bistvu ta moment izkoristil za to, da ga je obtožil načrtovanja vrnitve odstavljenega voditelja Umarja al-Bashirja na oblast. Potem, če gremo naprej, šele 19. maja je Al-Burhan uradno tudi odstavil Hemedija kot v bistvu nekega visokega poveljnika in ga zamenjal. In v bistvu 6. maja pa v bistvu so se delegati sudanske vojske na RSF prvič neposredno srečali na nekih mirovnih pogovorih v Saudski Arabiji. Zdaj, ne vem, koliko ste spremljali v bistvu to, kaj se dogaja v Sudanu, ampak jaz bi rekla, da ko sem na nekih mainstream medijih v bistvu dobila kot nek update, je bilo vedno skoraj, ko je bil nek ponesrečen, kako bi rekla, neko mirovni proces oziroma neke doseganje sklepov o prekinitvi ognja. Tako da v bistvu te stvari sem pol kar vse spustila, ker v samem začetku vojne se je dostikrat zgodilo, da so se zmenili za določeno prekinitev ognja, ki jo je potem ena ali druga stran kršila. To se je parkrat ponovilo, dokler niso eventually tega nehali delati in popolnoma izključili to, da se bojo preko tako imenovane diplomacije v bistvu rešili te vojne. Tako da to je nek ta del, ki se mu nisem niti toliko posrečala. No. Zdaj v bistvu, če gremo še malo naprej, bi rekla v bistvu to, da čisto na samem začetku so RSF v bistvu prevzele to vojno pobudo in v bistvu sudanska vojska bolj ali manj je skoraj samo ubežala. Zdaj, da gremo mogoče na te kakšne večje pridobitve. Septembra, torej še leta 1923, sta obe strani izvedli ofenzivo v Darfurju. Zdaj, Darfur je tale del Sudana tukaj, na zahodu. In v bistvu, tukaj je treba povedati, da potem preidejo tudi na Kordofan in pa, malo sem se zmedla, ampak kar je fora, sem hotela povedati, je, da ta vojna je skozi koncentrirala predvsem na Khartoum, na Darfur in na Kordofan tukaj. In v bistvu šele kasneje se je začela malo širiti še na ta del tukaj. Ampak ja, tukaj zelo hitro napreduje RSF in v bistvu sudanska vojska jih nekako nima kapacitet, da jih najbolje zaustavlja. Zdaj, 26. oktobra so RSF zavzele Njalo. Njala je v bistvu, evo, imam ta drug zemljevid, torej tukaj, tole mesto se tukaj. Njala je pomembna, ker je 4. največje mesto v Sudanu in v bistvu padec Njale je pomemben zato, ker je to strateško mesto z mednarodnim letališčem in mejnimi povezavami s Srednjo Afriko, kar je v bistvu RSF omogočilo, da so lažje prejemale mednarodne oskrbe in pa tudi svoje sile osredotočile na druga sudanska mesta. Po padcu Njale so se borci osredotočili na Zalingej, to je glavno mesto srednjega Darfurja. To imam tudi, se mi zdi, da je tle. Tukaj zraven Njale. Tako da v bistvu vidimo, da počasi v bistvu napredujejo tukaj. Okay. 1. oktobra, torej še malo prej, je RSF že napadel mesto Wad Ashana, to je pod Khartoumom, torej nekje tukaj.
Zakaj je to pomembno? Zato, ker v bistvu tukaj poteka ključna trgovska pot. 6. oktobra so zavzeli mesto Al-Ailafun, ki je jugovzhodno od Kartuma, in v tem procesu je v bistvu paravojaška enota pridobila nadzor nad ključno naftno infrastrukturo. In zdaj do konca oktobra so RSF nadzorovale večino Kartuma, in v bistvu tukaj pridemo do tega momenta, ki sem ga že prej omenila, torej da RSF dejansko zelo hitro so napredovali in sudanska vojska jih ni bila zmožna zaustaviti za razloge, do tega bomo pa prišli kasneje. Zdaj, sile RSF so 15. decembra zavzele državo Gezira, torej to je tukaj. Državo rečem kot zvezno državo, ne? Vidimo, da ima Sudan namreč več zveznih državic. In v bistvu kaj je pomen tega, to je v bistvu pomembno zaradi tega, ker se dramatično razširi frontna črta in se odpre velik del države za morebitno ofenzivo RSF. Torej nekako se jim odpre prostor za napad na te državice tukaj. Kot sem rekla, kaj sledi temu? Sledi zavzetev Belega Nila tukaj, kasneje pa v bistvu preidejo preko Belega Nila še v južni Kordofan. Zdaj prihajamo pa že na april 24, kjer se je v bistvu konflikt v El Fasherju, če gremo naprej, tukajle, nazaj v Darfur, se stopnjuje, medtem ko so v bistvu civilisti, še posebej v Darfurju, so ujeti brez hrane. Kasneje v bistvu vidimo, da RSF še vedno, recimo junija 24, RSF še vedno nadzoruje Kartum, ampak v bistvu sudanska vojska tukaj nekako poskuša še vedno nekako, kako bi rekla, vsaj nek del svoje v bistvu populacije v Kartumu, ki jih podpira, jih oskrbovati in v bistvu to dela preko zračnih desantov. Zdaj junija 24 RSF napadejo proti jugu, proti Singi. To je glavno mesto države Senar, to je tukaj. Torej, kot sem prej rekla, prvo so v bistvu šli iz Kartuma v Geziro, v Beli Nil, južni Kordofan in zdaj pa v bistvu grejo v Senar še. Kasneje pa ja, kot se da sklepati, še do Modrega Nila in to se vse dogaja tam sredi leta 24. Zdaj, to je v bistvu bil povzetek vojaških napredovanj RSF-a predvsem. Zdaj pa v bistvu pridemo v fazo, kjer se dinamike vojne precej zamenjajo. Septembra 24 namreč v bistvu prvič prevzame pobudo prevzame sudanska vojska. 26. septembra lani torej je sudanska vojska začela veliko ofenzivo na položaje RSF v Kartumu. Napad na mesto je prišel iz treh front, torej juga, vzhoda in zahoda. Zračni napadi sudanske vojske so v bistvu bili glavna stvar, na katero so se zanašali, ker v bistvu, če nekako primerjamo, kaj sudanska vojska ima, kar pa v bistvu RSF nima, so to v bistvu neke letalske kapacitete. Ampak o tem več kasneje. No, če gremo še naprej. Ja, oktobra 24 je začela sudanska vojska tudi protiofenzivo v zveznih državah Senar in Gezira. Torej, grejo naprej, v bistvu najprej so začeli ofenzivo v Kartumu, so šli v Geziro in v Senar. Tako da ja, potem naprej, 11. januarja letos,
so v bistvu osvobodili mesto Wad Madani, kar je glavno mesto zvezne države Gezira. 8. februarja letos je sudanska vojska ponovno prevzela nadzor nad skoraj celotnim severnim Kartumom. In ko je v bistvu ukrepila svojo ofenzivo, se je v bistvu pripravljala na popolno prevzetje celotnega mesta. Zdaj, 20. marca 2025 je v bistvu verjetno se zgodil še nekak najpomembnejši dogodek, največji preobrat v tej vojni do zdaj, ker je v bistvu sudanska vojska v bistvu se znašla v območju 500 metrov od predsedniške palače v Kartumu. Naslednji dan pa jo je zavzela. Čez 2 dni je sudanska vojska ponovno zavzela tudi sedež sudanske centralne banke, otok Tuti, ki se nahaja na sotočju Modrega in Belega Nila, in v bistvu zavzela kasneje tudi mednarodno letališče Kartum. Tako da ja, zdaj, tukaj sem še par teh zemljevidkov, poiskala, mogoče, ok, se dobro vidi, v redu. Ta rumena barva so RSF, rdeča barva je sudanska vojska in to, če vidimo, to je 15. julij 23, torej 3 mesece po začetku vojne in nekako vidimo, kako je v bistvu bila, kako je bilo v bistvu ozemeljsko to razporejeno. In zdaj v bistvu pa, če skočimo na 1. december 2024, vidimo, da v bistvu RSF kontrolira cel ta del, okoli Darfurja, potem tukaj celoten Kartum praktično. Ampak to je že 1. december, ko je bila v bistvu večina teh državic na tem delu, je bila že osvobojenih. In potem, če gremo pa še naprej, recimo tole je 2. januar, vidimo, da so se neka manjša področja so se sprostila, isto še 1. februar, 2. marec in polja. Tako da vidimo, da tukaj je tak zelo plastičen prikaz tega, kako so RSF v bistvu zgubile oblast v Kartumu. Tako da v bistvu to je zdaj nekak stadij, kje je vojna trenutno. Zdaj naprej bi jaz prešla kar na oboroževanje in v bistvu glavne financerje te vojne. Glavni financer te vojne so Združeni arabski emirati. Koga Združeni arabski emirati financirajo? RSF. In v bistvu ravno to je glavni razlog, zakaj je v bistvu toliko časa pobudo imel prav RSF. Zdaj, če gremo malo bolj v detajle, moramo na začetku reči, da Združeni arabski emirati seveda nikoli niso uradno priznali, da financirajo RSF. Obstajajo pa v bistvu razni satelitski posnetki različnih novinarskih hiš, ki kažejo, da so v bistvu tovorna letala Združenih arabskih emiratov dostavljala orožje, ki je bilo zamaskirano v humanitarno pomoč, direktno RSF-u. Zdaj, zakaj imajo v bistvu, kaj je njihova motivacija pri podpiranju RSF-a? Preprosto to, da imajo Združeni arabski emirati določene vezi z Hemedijem, torej vodjo RSF. In v bistvu, če gremo naprej, on je v bistvu trgoval z orožjem, torej Hemedi je v bistvu, kot sem že na začetku omenila, ima v bistvu nek ogromen kapital v obliki rudnikov zlata, in on v bistvu s tem zlatom plačuje v bistvu Združenim arabskim emiratom za to orožje. In zdaj pač kljub zanikanju Združenih arabskih emiratom je Sudan v bistvu zelo hitro tudi izgnal njihove diplomate iz države in se v bistvu pritožil na mednarodno kazensko sodišče in meddržavno sodišče, kar je v bistvu tudi
nek tak, kako bi rekla, prelomna točka v smislu tega, da se sam Sudan do zdaj ni zares obračal na mednarodno kazensko sodišče, ko se je šlo v bistvu za vpletanje nekih tujih držav v njihovo politiko. Ja. Zdaj Sudan, torej Sudana in sudanska vojska trdita, da je v bistvu namen teh v bistvu financiranja RSF-a ohraniti vpliv Združenih arabskih emiratov v Sudanu, ki je v bistvu dežela bogata z zlatom in dežela bogata z nafto in ja. Če gremo še naprej. Ja, zdaj, kot sem rekla, Združeni arabski emirati so glavni financer RSF-a, ampak pač tukaj se nam pol pojavi to vprašanje, zakaj se je potem v bistvu tam konec leta 2024, nekje oktobra naprej, zakaj se je to spremenila, ne? Zakaj se je ta dinamika v bistvu obrnila, ne? Zakaj je sudanska vojska v bistvu prevzela pobudo v vojni. V bistvu oktobra 2024 se je zgodil en zanimiv dogodek. RSF so po nesreči sestrelile letalo, ki je bilo v bistvu, mislile so, da je šlo za letalo sudanske vojske, v resnici pa je šlo za letalo družbe New Way Cargo, ki je v bistvu dobavljala orožje RSF iz Združenih arabskih emiratov. Zdaj, med dokumenti, ki so jih v bistvu našli na kraju sestreljenega letala, je bil ruski potni list in pa osebna izkaznica Viktorja Granova, ki je bil povezan z podjetjem Airline Transport Incorporation z sedežem v Združenih arabskih emiratih. Tako da to je en tak dogodek, ki se je zgodil tukaj in načeloma se zdi tako, se je eno letalo, ampak ne. Zdaj, ta informacija je nekaj, kar je v bistvu zelo sklepanje, ki mi ga je predal novinarski kolega, s katerim sem se pogovarjala 1-2 tedna nazaj. Tako da in to je njegove mnenje, v bistvu, ki ga zdaj citiram. No, on meni, da v bistvu so se Združeni arabski emirati ustrašili, da bo v bistvu Rusija prekinila gospodarske stike z njimi zaradi v bistvu sestrelitve tega njihovega letala. In tukaj je še ta moment, da v bistvu Rusija na začetku vojne je v manjših količinah financirala obe strani, tako sudansko vojsko, kot tudi RSF. Potem pa je v bistvu sredi leta 2024 v bistvu začela podpirati sudansko vojsko, zato ker jim je sudanska vojska obljubila, da bojo imeli lahko pač naval base, bojo lahko imeli v Port Sudanu. Tako da to je bila neka dinamika, ki se je zgodila tukaj, zaradi česa je možno, da se je v bistvu tudi celotna vojna pobuda nekako obrnila. Tako da v bistvu to so v bistvu glavne financerke te vojne. Imamo seveda tudi Saudovo Arabijo, ki je v bistvu se postavila na stran sudanske vojske, predvsem zaradi tega, ker je želela uravnotežiti vpliv pač Združenih arabskih emiratov v Sudanu. Potem imamo še v bistvu Iran, ki je na začetku prav tako financiral obe strani, v zadnjem času pa je v bistvu podobno kot Rusija, je tudi se začel premikati na stran sudanske vojske. Tako da ja, to je nekako oris tega financiranja teh dveh frakcij. Mogoče je na tej točki še smiselno, da nekako povem, da RSF ima okoli 100,000 vojakov, medtem ko jih ima sudanska vojska okoli 300,000. Tako da v bistvu ja, vidimo, da še to je ta moment je tukaj, da tudi to koliko orožja je v bistvu pošiljala
so pošiljali Združeni arabski emirati RSF-u, to je nekaj, kar preprosto ne vemo zdaj. Lahko pa nam mogoče te številke, vseeno je pač neka razlika, sudanske vojske je 3-krat več kot RSF, tako da mogoče iz tega lahko si sami nekako pridemo do odgovorov. Ne. No, zdaj, če gremo v bistvu, prehajamo na ta bolj žalosten del tega predavanja, ki pa je v bistvu zatiranje civilistov v Sudanu, ki se dogaja na veliko različnih načinov. Tako da ja, bom kar en požir predtem naredila, ker... Ja. Zdaj, jaz sem ta del v bistvu vojnih zločinov sem razdelila na 3 dele. Prvi del bo o sistemskem spolnem nasilju, drugi del bo v bistvu o targetiranju civilistov na drugačne načine, torej fizično uničevanje civilistov. Tretji del bo pa v bistvu o načrtnem stradanju prebivalstva Sudana. Tako da, če grem kar na začetek na spolno nasilje, zdaj, kar je, preden sploh gremo v ta neka dejstva, v te neke številke, je pomembno povedati, da tukaj nikakor ne govorimo o nekih izoliranih incidentih, ampak v bistvu o sistemskem spolnem nasilju, ki je uporabljeno za v bistvu pokoro množic. In v bistvu to ni samo nekaj, na kar lahko sklepamo samo iz teh zadnjih 2 let vojne. To je nekaj, kar lahko rečemo glede na v bistvu zgodovino samega RSF-a in pa tudi sudanske vojske. Tako da bi jaz spet začela mogoče malo nazaj, če se vrnemo v preteklost. Na začetku sem že omenila Darfursko vojno. V Darfurski vojni je RSF že v bistvu uporabljala spolno nasilje kot zatiranje prebivalstva. Zdaj, če se grem kar mogoče na par podatkov iz tam. Ja, imeli smo primere takrat posilstev žensk in mladih deklet. Najmlajše žrtve takrat so bile stare 2 leti. Posiljene so bile matere pred svojimi otroki. In veliko žensk je bilo napadenih tako nasilno, da so bile paralizirane. Zdaj, kar je mogoče še ena glavnih razlik med sedanjo sistematizacijo spolnega nasilja v Sudanu in to, ki je bila mogoče v Darfurju leta 2003, je to, da je bila v bistvu leta 2003 uporabljena predvsem kot sredstvo za tako imenovano odpravljanje prisotnosti temnopoltih Afričanov. V bistvu so bila tudi ta posilstva in spolno nasilje so bila etnično motivirana, kar v bistvu po podatkih, ki jih imamo v tej vojni, je v bistvu prisotno tudi zdaj, ampak je teh posilstv zdaj preprosto toliko, da se v bistvu ne uporabljajo več samo na zatiranju določenih etničnih skupin, ampak pač preprosto splošnega prebivalstva. Tako da ja, to je prvi ta historični dokaz za v bistvu, da je bilo to uporabljeno kot da je bilo v bistvu spolno nasilje uporabljeno kot v bistvu vojno sredstvo. Drugi ta dokaz je med samo sudansko revolucijo in pa kartumskim pokolom, ko je v bistvu, ki sem ga omenila že na začetku, RSF je tam sodeloval v pač tem pokolu, kot sem že omenila, in tam je v bistvu poleg tega, da so čez 100 ljudi ubili, so jih čez 70 tudi posilili, kar v bistvu se mi zdi, da
si vsak lahko predstavlja, da če ti uporabljaš posilstvo kot neko sredstvo zatiranja protestov, nam to v bistvu pove vse o motivaciji za tem. Ni boljšega dokaza za to, da je to dejansko sistemsko nasilje. Zdaj bi se pa jaz mogoče še sprehodila čez par reportov iz zadnjih 2 let vojne o spolnem nasilju. No, recimo Amnesty International je 3.8.23 poročal, da so člani RSF ugrabili skupino 24 žensk in jih odpeljali v hotel, kjer so bile več dni v bistvu zaprte v razmerah, ki so bile v bistvu ekvivalentne spolnemu suženjstvu. Potem imamo v bistvu že na začetku predavanja omenjeni radio Dabanga, za katerega je 23.7.23 že v bistvu oni so poročali takrat, da je enota za boj proti nasilju nad ženskami na sudanskem ministrstvu dejala, da je v bistvu imajo dokumentiranih 108 primerov spolnega nasilja nad ženskami in dekleti v Kartumu. In v bistvu, da imajo veliko primerov ugrabitev in pač ženskih deklet. In da v bistvu imajo tudi neke reporte o domnevnih v bistvu suženjskih trgov v severnem Darfurju. Ja. Če gremo še naprej, je za Al Jazeera 14.8.23 etiopska strokovnjakinja za pravice žensk Hilina Degefa povedala, da so med razlogi, zaradi katerih vojaki v vojni posiljujejo, ponos na v bistvu neomejeno moč izvajanja nasilja, ki jih imajo, in v bistvu medsebojno spodbujanje k takim aktom in v bistvu dojemanje napadalcev, da to ponižuje sovražnika. Ja. Gremo še malo naprej. Potem se vračamo k Radio Dabanga, ki je 10.7.23 poročal, da v bistvu predstavil je poročilo enote za boj proti nasilju nad ženskami sudanskega ministrstva, ki je takrat reklo, da v bistvu so te podatki in te številke o spolnem nasilju, ki je dokumentirano, da to predstavlja le 2% vseh primerov, kar pomeni, da je v bistvu v prvih 11 tednih vojne najverjetneje prišlo do 4400 izoliranih primerov posilstva. Je pa v bistvu, bi na tej točki omenila še poročilo iz julija 2024, ki ga je pripravil Human Rights Watch, ki je v bistvu, tukaj smo velikokrat omenjali RSF. Human Rights Watch trdi, da v bistvu, čeprav so večinoma gre za v bistvu da so večina teh posilstev v bistvu naredijo RSF, so vanje definitivno vpleteni tudi pripadniki sudanskih oboroženih sil. Ja. Kot to je bil ta aspekt. Zdaj gremo lahko v bistvu naprej na nekako drugo točko vojnih zločinov v Sudanu. V bistvu sta obe strani potencialno poleg v bistvu vseh teh posilstev, ki sem jih v bistvu zdaj opisovala, sta zagrešili vojne zločine proti zdravstvenim ustanovam. Torej gre za targetiranje bolnišnic, podobno kot v bistvu gledamo v Gazi zdaj že kar dolgo časa. Gre za predvsem zračne in bombne napade
ki so ciljale bolnišnice, ko so bili pacienti v njih, ko je bilo v njih zbrano zdravstveno osebje. Poleg tega je bilo več bolnišnic v Kartumu v bistvu več tednov zaprtih zaradi spopadov, kar v bistvu civilistom seveda ne omogoča, da pride do zdravstvene oskrbe. Bilo je ogromno incidentov z zračnimi napadi na bolnice brez opozoril z obeh strani. Tako da to je en ta aspekt, na katerega moramo biti tudi pozorni, torej dejansko poškodovanje zdravstvene infrastrukture. Poleg tega imamo tudi tako zelo direktno targetiranje civilistov preko množičnih pobojev strani RSF in to ima v bistvu dve žarišči. Prvo žarišče je v bistvu regija Darfur, kaj sem že prej veliko omenjala. Gremo nazaj ven. Regija Darfur. In v bistvu pa, če gremo gor, drugo žarišče je pa v bistvu sta Gezira in Sennar, torej ta del tle. Pa gremo prvo v bistvu kar na Darfur. Zdaj v bistvu v Darfurju se že od samega začetka vojne v Sudanu dogaja masalijski genocid, v katerem je do zdaj umrlo med 10.000 in 15.000 ljudi. Zdaj, Masaliti so v bistvu ljudstvo, ki je v bistvu so samo svoja etnija s svojim jezikom in živijo večinoma v Čadu, deloma pa tudi v Sudanu, torej živijo tukaj na tem območju, še posebej v Geninu, tukaj jih je največ. Oktobra lani je Genocide Watch izdal opozorilo o razmerah v Geninu in v bistvu obtožil RSF, da nad tem ljudstvom Masalitov, kot sem ga že omenila, izvaja genocid. Tako da če gremo potem na kakšne posamezne izolirane incidente. V Genini 13. julija 1923 je v bistvu preiskava Združenih narodov na terenu odkrila množično grobišče 87 posameznikov. Vsi so bili Masaliti, ki so bili nekaj časa pogrešani. Konec julija 1923 je bil v bližini izveden tudi srbski pokol, ki je v bistvu vključeval ropanje, požiganje domov in trgov ter targetirano nasilje proti etnični skupnosti. Tukaj je bila pa v bistvu, imamo še ta faktor, da niso bile žrtve samo Masaliti, ampak tudi pleme Eringa, ki živi na območju. 23. avgusta 1923 je v bistvu RSF targetirala Taibski most, pod katerim se je skrivalo 42 Masalitov in v bistvu v tem napadu so ubili celotnih 5 družin. Tako da to so, se mi zdi, ene par dejstev, ki so zelo groteskna, ampak ilustrirajo realnost tega genocida, ki se tam dogaja, čeprav pa v bistvu se o tem ne govori tako veliko. Zdaj, v samem koncu tega predavanja bi v bistvu se dotaknila še zadnjega v bistvu aspekta teh vojnih zločinov v Sudanu, in to je v bistvu načrtno stradanje civilistov. Svetovni program za hrano trenutno poroča, da je 24,6 milijonov Sudancev akutno lačnih. Za predstavo v Sudanu živi 50 milijonov ljudi. Tako da, polovica. To je najbolj skoncentrirano v
Kartumu, Darfuru, Kordofanu in pa v nekaterih begunskih taboriščih v Čadu. Združeni narodi so v bistvu podali nek dokument, v katerem sklepajo, da na dan v Sudanu zaradi lakote umre okoli 100 ljudi. Kar v bistvu, čeprav imamo zdaj v bistvu potrjenih šele okoli 1000 smrti zaradi lakote, če v bistvu zračunamo, koliko časa vojna traja in vzamemo ta podatek 100 smrti na dan, smo v bistvu bližje tam nekje med 7 in 8 tisoč umrlih. Ja, poleg tega je v bistvu, kot si lahko predstavljamo, ta načrtno stradanje civilistov najbolj prizadene otroke, ker so v bistvu pač bolj ranljivi zaradi pomanjkanja hrane. In v bistvu začela se je tudi neka lokalna epidemija kolere v kampu Zamzam pod Kartumom, kjer je v bistvu ogromno otrok umrlo v bistvu zaradi kombinacije podhranjenosti in kolere. Ja, veliko otrok, kot sem prej rekla, je umrlo tudi v Čadu, v različnih taboriščih, kjer pač kamor so prebežali, a ne. Zdaj v bistvu mogoče še o tem, zakaj sem rekla, da je ta lakota načrtna. Preprosto, kot gre za zelo podoben sistem, kot prej, ko sem govorila o sistematskem spolnem nasilju, s tem, da se v bistvu civilistom, ki se zanašajo na poljedelstvo, da se jim v bistvu vojaško okupira njihove poljedelske pač površine, ti de facto pač njim vzameš hrano, ki so jo lahko prej imeli na voljo, ne. Tako da to so neki vidiki oziroma to so neki načini, kako in tako RSF kot pa tudi sudanska vojska izvajata lakoto nad civilnim prebivalstvom. Mogoče za konec bi rekla še to, da sem se, ko sem že prej sem omenila, da sem se pogovarjala 2 tedna nazaj z enim sicer alžirskim novinarjem, ki pa veliko pokriva tudi vojaške zadeve v Sudanu. In sem ga malo vprašala tako, zdaj se ful govori o tej osvoboditvi Kartuma, ne. Kaj zdaj to pomeni, te vojne zdaj konec, kaj je pomen tega? In je on rekel v bistvu, da ja, je zelo pomembno, da je Kartum osvobojen z vidika tega, da je pač RSF res v bistvu imela neko koncentracijo vojnih zločinov, ki jih je tam pač izvajala, a ne. Po drugi strani je pa rekel, da to, da pač Kartum je osvobojen, niti podrazno ne predstavlja pač konca te vojne, zaradi tega, ker v bistvu imamo še vedno cel ta darfurski del, ki ga večinoma kontrolirajo sile RSF. In kot sem rekla že prej, ravno na tem delu na meji s Čadom živi zelo veliko pač tujih etnij, ki so v bistvu, nad katerimi se izvaja genocid. In v bistvu tako, da na podlagi tega je potem on tudi nekako sklepal, da se bo v bistvu nekako bojna linija preselila nekje tukaj vmes, a ne. In da v bistvu bomo pa naprej videli, kako se bo to obračalo, ampak ja, vsekakor ta vojna ni niti blizu konca še. Ja, hvala. Se ti zahvaljujem za predavanje. Zdaj pa bomo še malo povprašali občinstvo, če ima še kakšna vprašanja, komentarje. Mene zanima pri teh zemljevidih, kjer je napredovanje med vojskama, recimo ta prvi se mi zdaj najbolj vidno, ne? Tukaj. Kaj je zeleno? Povečimo. V bistvu to so pa neke v bistvu, kako bi rekla, ne vem, katera je točna, ampak to so neke manjše milice, ki so v bistvu
ali samostojne, ali pa so kasneje postale lojalne eni ali drugi strani, ampak je v bistvu tega preprosto toliko velik, da nekako v tem predavanju se nisem še temu posebej posvetila, zato ker ja, je zelo razdrobljeno. Ja, je to kakšni otoki, ki jih nobena stran ne nadzoruje, neka tretja entiteta ali ja. Mogoče še pod vprašanje, če smo že pri zemljevidu. Zdaj vse zelo skoncentriranemo na jugu, kaj je smiselno pri severju, Balkan je puščava, ne? Ja, pa tudi to je še, tukaj je še ta, kako bi rekla, moment, da v bistvu večina prebivalstva Sudana je arabskega in še posebej na v bistvu severu Sudana je večina, je teh pač Arabci res prevladujejo, medtem ko v bistvu na jugu pa v bistvu je veliko tudi nekih drugih etničnih skupin, ki ostajajo na tem delu, tako da ja. Jaz imam dve vprašanje. Ena se je tudi v bistvu malo vezana na prejšnje vprašanje. Zdaj v tem obdobju, ki si ga omenjala, se pravi od Darfurske do te vojne, če se prav spomnim, tudi odcepil vmes Južni Sudan. Ja. Tekom, ki je tudi pač precej poln konfliktov, a kaj pač prehajajo te meje, čeprav vidim na tem zemljevidu en majhen konček, tudi neke južnosudanske milice kontrolirajo. A fulkaj prehaja to meje ali gre načeloma za dosti izolirana konflikta? Načeloma se mi zdi, da gre za dosti izolirana konflikta, torej Južni Sudan je v bistvu ima nekega večjega poudarka v bistvu v tem konfliktu, je pa v bistvu skozi Južni Sudan so v bistvu pošiljale tudi recimo Združeni arabski emirati neko orožje, tako da bi jaz bolj rekla, da je to vloga, ampak moram pa tudi reči, da nisem čist v nulo prepričana, kakšna točna vloga Južnega Sudana, ampak ja ni to Južni Sudan ni nek glavni igralec v bistvu tej vojni. Pa imam pa še eno vprašanje. Zdaj omenjala si te financiranje iz arabskega sveta pa iz Rusije. A Zahod sploh ni nič vpleten? Ja, zanimivo dejansko niti ni. Še posebej nekdo bi res pričakoval v tem konfliktu Združene države, ampak dejansko tukaj Združene države niso imele nekega večjega vpliva. V bistvu so prej kot imele neka bolj nesrečno vlogo v nekih teh wannabe diplomatskih procesih. Pa tudi vem, da so zdaj decembra začeli se v bistvu tako, vem, da so začeli pritiskati tudi oni na Združene arabske emirate, da kao jim bojo nehali, da bojo prekinili določeno trgovanje z orožjem z njimi, če v bistvu bojo še naprej oni podpirali RSF. Tako da tukaj je mogoče nekaj, kjer zdaj igra faktor, ni pa tako, da bi bile nek ogromen akter. Ja. Mislim, da lepo včeraj je RSF oziroma medij razglasil ustanovitev neke vzporedne vlade, ki je pač se zdi pač koncentrirana v Darfurju. Kako to ti vidiš, a se to zdi pač, da tukaj oni nekako konsolidirajo pač to, kar imajo, da se pač v bistvu konflikt premika bolj v smeri neke pač razpada države oziroma pač nekih vzporednih vlad? Mislim, ja, definitivno, ker oni so v bistvu že, RSF je že prej v bistvu vzpostavila vzporedno vlado zunaj Sudana, a ne? Ampak v bistvu, glede na to, da ga je pa zdaj vzpostavila prav v Darfurju, si rekel, ne? Ja, v Darfurju, ja. Ja. Okay. Pač ja, po moje je dejansko tako, kot pač to tudi malo je že v tem stilu, kar je ta novinar, s katerim sem se zadnjič pogovarjala, v bistvu rekel takrat, da on v bistvu vidi napredovanje tega konflikta v tem, da v bistvu bomo imeli, da se bo ta vojna črta premaknila pač nekje vmes med Zahod in Vzhod. Tako da
čisto možno, da ja, iskreno. No. Mene pa zanima, glede na to, da obe strani izkoriščata prebivalstvo, ne? Pač tako nasilno, kaj je point? Mislim, zakaj v bistvu, zakaj je to dobro sploh in kakšno korist imate od tega in ali gre tle res za neke etnične zadeve, se pravi, da je na jugu toliko, ne vem, etničnih skupin, ki hoče zbrisati ali kaj je pa ne? Mislim, meni se zdi, da je odgovor oziroma razlog za take konflikte bolj ali manj vedno ekonomski, ker tukaj tudi vemo zdaj, zakaj je v bistvu med sudansko vojsko in pa RSF-om prišlo do razkola. Ja, zaradi tega, ker v bistvu je sudanska vojska hotela RSF-u nekako odvzeti njihovo elitno funkcijo. RSF se je ustrašila, da bo izgubila veliko svojega kapitala in je prišlo do vojne, tako da jaz bi preprosto rekla, da je to zelo tako s kapitalom motivirano, pa itak tudi tako, ko vidimo tudi, ne, katere države in zakaj sodelujejo v tem konfliktu, ne, vidimo, da je zelo jasno zakaj. Za neke strateške pozicije v Rdečem morju in zato, ker v bistvu trgujejo z zlatom. To je to. Ja. Pravi, prebivalstvo je stranski. Ja, prebivalstvo je žrtev pač pohlepa pač neke elite, vojaške elite. To je to, po mojem mnenju. Ampak definitivno je nek faktor etničnega spopada. Ne? Ja, RSF načeloma ima neke arabske supremacistične ideje, ki so bili sestavljeni iz onih, ki se že Džanžavido, ja. Ja. Ja, to je definitivno res in pač oni tudi v teh, recimo že v Darfurski vojni, ne, eden od razlogov za Darfursko vojno, ki se je začela leta 2003, so bila v bistvu tudi ta etnična trenja med nekimi v bistvu arabskimi skupinami in pa v bistvu nekimi drugimi etničnimi skupinami v bistvu tle v delu Darfurja. Tako da ja, poleg pač tega, ker sem govorila mogoče o tem kapitalskem motivatorju, je tudi to nekaj, kar vedno potem se mi pride zraven. Se mi zdi, da ok, mogoče nek tak kapitalski spor med vojaškima elitama v bistvu vse začne in potem, ko pa že pride do tega, pa je v bistvu to pride še zraven, ja. Še kakšno vprašanje? Ok, ne. Ok, bolj se pa ti zahvaljujem za predavanje. Hvala vam. Drugače pa ja, za naslednja predavanja oziroma naslednje dejavnosti pa kar sledite našim socialnim mrežam, tako da bomo tam v kratkem malo več objavili. Tako da ja, se vam zahvaljujem še enkrat. Hvala.